Lepo pozdravljeni v novicah. Sindikati zdravstva in socialnega varstva danes pričakujejo vladni predlog glede zvišanja plačnih razredov za vse skupine, po napovedih vladne strani tudi za zdravnike. Pogajanja bodo nadaljevali v sredo. Zdravniški sindikat Fides, s katerim se bo vlada pogajala ločeno, pa se medtem še naprej pripravlja na stavko 19. oktobra. V Fidesu namreč ustrajajo pri zahtevi po izstopu iz enotnega plačnega sistema, a možnost kratkoročne rešitve vidijo tudi v odpravi plačnih nesorazmerij, a ne šele v spomladanskem času. Kot je minuli četrtek poudaril predsednik zdravniškega sindikata Konrad Kuštrin, tudi za odpravo plačnih nesorazmerij zahtevajo ločena pogajanja, saj je zadnje srečanje po njegovih besedah dokazalo, da se ni mogoče pogajati hkrati o zahtevah več poklicnih skupin, tako zaradi interesnih razlik kot zaradi množice ljudi, ki tam so. Kandidati za predsednika republike, ki jih je že potrdila državna volilna komisija, lahko še danes umaknejo soglasje k kandidaturi. Glasbenik Gregor Bezenšek, ki je vložil kandidaturo za predsednika republike, se je odločil, da od kandidature odstopi. Če poleg njega tega ne bo storil več nihče, se bo na volitvah 23. oktobra za najvišjo funkcijo v državi pomerilo 7 kandidatov. DVK pa bo v torek še opravila žreb vrstnega reda kandidatur, kot bo zapisan na glasovnici. Predsedniški kandidati so sicer že dodobra stopili v volilno kampanjo, v teh dneh jih čaka tudi kar nekaj soočen, kjer bodo imeli priložnost predstaviti svoje stališča do posameznih vprašanj. Na višješolskih in visokošolskih zavodih se začenja novo študijsko leto. Tokrat v živo s tradicionalnimi dobrodošlicami univerz in študentskih organizacij. Študijski proces bo po 2 covidnih letih znova potekal nemoteno v predavalnicah in laboratorijih. Na ljubljanski univerzi bodo novince spet pričakali s tradicionalnim pozdravom brucem. Sprejeli jih bodo na kongresnem trgu, v novo študijsko leto pa jih bo pospremil rektor Gregor Majdič. Pomembne informacije o študiju pa bodo bruci lahko izvedeli na 40 stojnicah 23 fakultet in 3 akademij, kjer jih bodo sprejeli starejši kolegi študentske organizacije. Novo študijsko leto se po podatkih Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport začenja za približno 65 130 študentk in študentov na visokošolskem ter 10 000 na višjem strokovnem izobraževanju. Po Postojni hodi skupina 10 državljanov Afganistana in išče 16-letnega Postončana. Mediji so namreč poročali, da je pretepal 2 tujca in ju poškodoval. V resnici se je zgolj branil, želel je namreč zaščititi svojo 13-letno sestro, ki sta jo 20- in 17-letni Afganistanec nadlegovala. Ko se je hotel z njima mirno pogovoriti, je 20-letnik postal agresiven in ga je zgrabil za brezrokavnik ter povlekel k sebi. Mladoletnik pa se je branil s pestjo. Omenjena Afganistanca sta sicer spolno nadlegovala več mladoletnih deklet, zaradi zavajajočega poročanja medijev in policije pa obstaja nevarnost, da jo bo na koncu skupil mladoletni Slovenec. Rusija po odločitvi o priključitvi 4 ukrajinskih regij nadaljuje dejavnosti za formalizacijo sporne aneksacije, da je Kijev in mednarodna skupnost ne priznavata. O priključitvi Donetska, Luganska, Hersona in Zaporožja bo tako danes odločala ruska duma. Ukrajinska vojska je medtem zabeležila pomemben uspeh v vzhodni regiji Donetsk, eni od 4, ki si jih lasti Moskva. Kijev je namreč v nedeljo potrdil, da so njihove enote po umiku ruskih sil prevzele popoln nadzor nad strateško pomembnim mestom Liman. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski je ob tem zagotovil, da bo ukrajinska vojska v naslednjem tednu dni po vzhodu države ponovno prevzela nadzor nad več območji. Poglejmo še vreme. Danes bo večinoma sončno, sprva bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Jutri se bo na zahodu oblačnost povečala, drugod bo precej jasno. Več pa v vremenski napovedi.
Danes bo sončno z nekaj kopaste oblačnosti, v osrednjih krajih bo zjutraj in del dopoldneva megla ali nizka oblačnost. Na Primorskem bo zjutraj zapihala šibka burja, na severovzhodu pa severni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 21, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, več oblačnosti bo na Primorskem in Notranjskem. Zjutraj bo po nekaterih nižinah nastala megla. Jutranje temperature bodo od 2 do 9, ob morju okoli 12, najvišje dnevne pa od 17 do 22 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej, zovemo zopet ob 14. uri. Nasvidenje.